Jaz sem Domen. Jaz sem pa ne. In danes smo naredila igro, ki se imenuje 50 kliker. Ta igra je, da klikaš po gumbih in ko priješ do 50, se tistemu, ko je prišel prej, prižge lučka. Tu imamo tudi LCD ekran, ki ko končaš, ti prikaže čas. In ja. Okay. Ja, zdaj ima pa pač predstavlja, kako se to zgleda. Ja. In da tu se je prižgala meni lučka, to pomeni, da sem jaz prvi prišel do 50 in tu ti piše, da sem 50 klikov naredil 16,17 sekunde. Tu je pa še program.